sezono? Ja, glede na to, da smo kar prevetrili ekipo, glede na lansko sezono, moram reči, da sem izredno zadovoljen, sploh s tujci, ki so se pokazali, glede na vso ta pripravljeno dobe, da bodo karakteri odlično postali skupaj s temi našimi mladimi igravci. Pričakovanja so zelo podobna kot lani, torej, da se v slovenskem prvenstvu spet borimo za tiste prva štiri mesta. Tako v pokalu, so pokalu je veliko odvisno tudi od žreba, malo pa v ABA ligi, se pravi, si potihno želimo en korak naprej. Vsi že nestrpno pričakujemo sezono, ne, pripravljali smo se zdaj od začetka avgusta, tako da komaj čakamo, da se začne. Sigurno, ne vem, pač ciljamo na Ligo za prvaka, naredili bomo vse, da se vrstimo noter. Potem pa vemo, da ima hilo skozi cilje, da prijemo v polfinale, tako da vsi že komaj čakamo, da se začne v soboto.